Sledi večnosti. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V tokratni oddaji Sledi večnosti bomo govorili o dialogu med državo in verskimi skupnostmi. Kot ugotavljata obe strani, je ta zastal. Na Ministrstvu za kulturo samo kritično priznavajo, da ta trenutno ne obstaja. Razlogov za odsotnost komunikacije je več. V nadaljevanju oddaje jih bo pojasnil državni sekretar na Ministrstvu za kulturo, magister Marko Rusjan, ki napoveduje ustanovitev sveta za dialog z verskimi skupnostmi v 2 do 3 mesecih. V svet bodo svoje predstavnike predlagali verske skupnosti in vlada. Na Ministrstvu za kulturo prav tako širijo pristojnosti obstoječe službe za kulturne raznolikosti in človekove pravice še na področje verske svobode. Zaposleni uradniki v tej službi se bodo ukvarjali torej z delovanjem verskih skupnosti pri nas. V Sloveniji sicer deluje nekaj več kot 60 registriranih verskih skupnosti, koliko je neregistriranih, nobeden ne ve. Kot zanimivost dodajmo, da je Ministrstvo za kulturo lani izdalo registracijo 2 novima verskima skupnostnima. To sta Hare Krishna, skupnost Damodar, sedežem v Celju, in Starokatoliška cerkev v Sloveniji Utrehtske izjave, sedežem v Mariboru. A vrnimo se k dialogu med vlado in verskimi skupnostmi, ki se je znašel na mrtvi točki. Mislim, da je čas, da se tudi država začne pogovarjati z nami oziroma prisluhniti našim zahtevam, našim potrebam in skupaj z nami popraviti oziroma popravljati zakon o verski svobodi, ki je zelo pomankljiv in ki potrebuje reformo oziroma potrebuje spremembe, ki bi olajšale verskim skupnostim njihovo delovanje. Tako odločno je pred mesecem dni zahteval dialog s predstavniki vlade oziroma države mufti islamske skupnosti v Sloveniji magister Nevzet Porić. Sočasno je izrazil željo, da vlada vnovič ustanovi urad za verske skupnosti, ki ga je ukinila vlada Janeza Janše junija 2021. Glede samega urada za verske skupnosti osebno podpiram ponovno vzpostavitev urada za verske skupnosti. Že 10 ali več let mi nimamo konkretnega dialoga z Ministrstvom za kulturo oziroma z državo, prav zaradi pomankanja subjektov v državnih inštitucijah, ki so zadolžene za pogovor z verskimi skupnostmi, tako da podpiram ponovno vzpostavitev urada za verske skupnosti, ki bi bil zadolžen za delovanje verskih skupnosti, ki bi nam olajšal naše delovanje in ki bi nam pomagal pri uresničitvi naših ciljev kot verskih skupnosti v Republiki Sloveniji. Zelo kritični do odnosa vlade Roberta Goloba do verskih skupnosti so tudi v največji verski skupnosti pri nas, Katoliški cerkvi na Slovenskem. Novomeški škof in predsednik Slovenske škofovske konference dr. Andrej Saje. Tudi mi menimo, da je prišlo do nazadovanja dialoga med državo in pa verskimi skupnostmi. Sicer se srečujemo v praznovanjih in v različnih dogodkih, skupaj tudi se slikamo, kaj nazdravimo ob kakšnih praznovanjih. Na tej ravni seveda kaže vse v najlepšem redu, vendar kar se pa tiče konkretnih pogovorov, pa večkrat slišimo, da se kaj več pa ne da narediti, seveda se da, če je dobra volja. In v evropski demokraciji velja zavezanost, da države gojijo trajen in konstruktiven dialog s cerkvami in drugimi verskimi skupnostmi. To pomeni, da so benevolentne, ker kristjani in druge verske skupnosti smo sestavni del družbe in prispevamo k blagostanju te družbe, in vera in religija ima pomembno mesto, ker človeku pomaga k njegovi uresničitvi, je lahko zaradi tega bolj pošten, bolj srečen, bolj pravičen, si prizadeva za resnico in to je za državo in za skupnost korist. Uredba, ki je verskim uslužbencem omogočila državno pomoč za 100% financiranje prispevkov,
pokojninskega in invalidskega zavarovanja je bila skladna s pravnim redom Republike Slovenije, to je potrdila tudi pravna služba državnega zbora in kljub temu je prišlo potem do spremembe, ki se nismo želeli. Odsotnost dialoga med državo in katoliško cerkvijo, kar pomeni tudi kršitev določb mednarodnega sporazuma med Republiko Slovenijo in Svetim sedežem, enako ni bilo kvalitetnega dialoga z drugimi verskimi skupnostmi, kot smo že slišali gospoda Muftija. Samovoljnost predloga novele zakona o verski svobodi strani Ministrstva za kulturo, ta predlog, ki je bil potem tudi potrjen, ni vseboval stvarnih in razumnih razlogov za ureditev višine prispevkov, kar gre tudi za kršitev načela enakosti pred zakonom. Potem ta predlog postopkovno ni sledil načelom delitve oblasti, saj so bile kršene pristojnosti posameznih vej oblasti, konkretno zakonodajne in pa izvršne vej oblasti. Novela je tudi posegla v že pridobljene pravice, kar tudi predstavlja težavo in ustavno kršitev in je v neskladju z drugim členom Ustave Republike Slovenije. Torej, zakonodajna pravna služba državnega zbora je jasno opozorila, da je bil predlog novele protiustaven. V zadnjih dneh slišimo tudi, da gre za spremembo sistematizacije delovnih mest na Ministrstvu za kulturo, čimer naj bi se poslabšalo to, kar je sedaj, se pravi možnosti za dialog. Gospod Mufti je omenil, da pogrešamo Urad za verske skupnosti. V času, ko je ta urad obstajal, je bilo dialoga veliko več, še posebej v času, ko bi direktor Drago Čepar je zelo skrbel za ta dialog. Glede tega smo se pogovarjali pred to tiskovno konferenco in smo se strinjali vseh, mi smo tukaj prisotni. Torej, ta informacija, da bo prišlo do sistematizacije delovnih mest, ki bo vsebinsko pokrivala področje tudi verskih skupnosti, želimo podariti, da je stanje verske svobode pokazatelj stanja demokratičnosti pravne države, neke vrste lakmusov papir, in spoštovanje človekovih pravic, ter da religioznost spada med najvišje oblike človekovega samouresničenja. Tretja vlada Janeza Janše je pred 2,5 letoma ukinila Urad za verske skupnosti, ki je takrat deloval pod okrilje Ministrstva za kulturo, in imenovala svet za odprta vprašanja s katoliško cerkvijo, a ob tem so praznih rok ostale druge verske skupnosti. Katera konkretno odprta vprašanja so na omenjenem svetu obravnavali predstavniki takratne vlade in katoliške cerkve na Slovenskem, v manj kot letu dni, ne vemo. O tem, ali na Ministrstvu za kulturo kot pristojnem vladnem organu za dialog z verskimi skupnostmi razmišljajo o obuditvi dialoga z verskimi skupnostmi, pa kako odgovarjajo na njihova ostra opozorila, da tega dialoga ni oziroma, kot je slikovito povedal škof Sajem, da se srečujejo le na svečanih dogodkih, smo se pogovarjali z državnim sekretarjem na omenjenem ministrstvu, magistrom Markom Rusjanom. Ta soglaša z mnenji visokih verskih dostojanstvenikov. Kar se tiče dialoga z verskimi skupnostmi, je v bistvu v resnici trenutno mal neobstoječ, to lahko že tako priznamo. Je pa posledica tudi dogajanja v zadnjih nekaj letih. Ne. Kot veste, je obstajal svet za dialog za versko svobodo, v katerem so bili vključeni predstavniki verske skupnosti in države in strokovnjaki. Potem pa je prišlo do tega, da je pod prejšnjo vlado bil ta svet ukinjen. Šlo se je samo na bilateralne odnose z dvema verskimi skupnostma, s tem so bile druge izločene iz tega. Hrati pa je bil tudi prenešena pristojnost za versko svobodo iz Ministrstva za kulturo v kabinet predsednika vlade. In tudi v bistvu je prišlo do organizacijskega problema, samo Ministrstvo za kulturo ni bilo več pristojno. Po nastopu nove vlade, sedanje vlade, je potem čez nekaj mesecev prišla ta pristojnost še nazaj na naše ministrstvo in mi smo se pa našli hkrati z odsotnostjo kadra, ki je bil prej zadolžen za pač ta tako imenovanje urad verske skupnosti, ki pa v bistvu ni bil urad, ampak je bil dejansko, samo imenoval se urad, dejansko je bil to ena od služb na ministrstvu. Sedaj smo mi v fazi tem, da smo to neobstoječo pristojnost, ki nima nikjer vključena, pač eno posleno smo dobili nazaj, ki je bila umeščena pač v splošne službe,
sekretariat, bo zdaj v bistvu spremembo dodajamo v eno od služb za človekove pravice, da bo tudi za versko svobodo pristojna ta služba, tako da imamo vsaj organizacijsko to drugače zavrjeno, da vemo, kje je pristojna za pripravo dialoga in tudi za vse ostale zadeve povezane, tudi pripravo normativnih zadev za to področje. In bomo pač tudi spet obnovili ta svet za dialog z verskimi skupnosti. Strinjamo se, da je to nujno potrebno. Nam je žal, da nam do zdaj to še ni uspelo. V prihodnih mesecih bomo dali to na vlado, da se spet postavi. Pozovemo, da se članstvo verske skupnosti in da to čim prej vzpostavimo in skliče pa ministrica prvo sejo. Na ministrstvu ne razmišljajo o ponovni ustanovitvi urada za verske skupnosti. Poimenovanje urad je zavajoče. Mogoče nekaj preteklosti bil to dejansko urad izven ministrstva, ampak to je v bistvu bila ena od služb ministrstva. Ukinjena je bilo s tem, ko je bila pristojnost za versko svobodo prenešena iz ministrstva na vlado, na kabinet. In potem se je šele vrnila na ta pristojnost. Zdaj mi, ker nimamo pač kadro, da bi to spostavili samostojno, smo pač združili, že obstoječi službi, smo dali tudi pristojnost za versko svobodo. V bistvu dejansko, organizacijsko je to tako zagotovljeno zdaj. Naprej bomo seveda morali to graditi, ampak to je tudi bomo tudi v dialogu potem z verskimi skupnosti, s tem, ko bo svet za dialog ponovno spostavljen. To za postopku računam, pač bo to trajalo prejetno nekaj mesto, ker je treba pozvati vse verske skupnosti, da predlagajo člane, pa mora vlada imenovati. Tako da jaz upam, da to v 2-3 mesecih lahko to postavimo, pa pol skličemo. Vlada bo v 2-3 mesecih ustanovila svet za dialog z verskimi skupnostmi. Njegovi člani bodo iz vrst verskih skupnosti, strokovnjaki in vladni predstavniki. To je najbolj primerna formalna oblika, da se tam uradno tudi sestaja in pač tudi predlaga potem neke ukrepe, rešitve. Kaj žuli verske skupnosti pri nas, katerih vprašanj nimajo razrešenih z državo? Predstavniki katoliške cerkve izpostavljajo nezadostno državno financiranje sakralne kulturne dediščine. Nekatere občine so začele na podlagi ustavne odločbe zaračunavati nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča tudi za objekte, namenjene opravljanju verskih dejavnosti. Tega nadomestila verske skupnosti niso plačevale v nekdanji Jugoslaviji. Islamska skupnost med drugim opozarja, da njihovi duhovniki, ki nimajo slovenskega državljanstva, niso upravičeni do sofinanciranja njihovih socialnih prispevkov iz državne blagajne. Državni sekretar Marko Rusjan. Poznamo konkreten predlog, ki je že nekaj časa na mizi, že pred nami, ne? Tukaj je predvsem za možnost, da pridobijo te socialne pravice, ki se zdaj plačujejo za slovenske državljane, da tudi za tuje državljane. Tukaj niso samo njihova verska skupnost, tudi pravoslavna verska skupnost, koliko so seznanjeni. Tako da to imamo tudi v mislih, tako da mislim, da bomo, ko bomo začeli spet s temi svetom in sestanki skupnimi, da bomo lahko tudi identificirali mogoče še kakšno drugo potrebno spremembo v zakonu o verski svobodi. Tako da poleg te, ki smo načeloma smo tej pobudi naklonjeni, tako da bi potem pogledali še druge stvari. Verske skupnosti, kot smo slišali v uvodu v oddajo novomeškega škofa dr. Sajeta, zdajšnji vladni koaliciji zamerijo sprejem novele zakona o verski svobodi iz lanske jeseni. Ta je verskim skupnostim ukinila status splošno koristnih organizacij, obenem pa znižala državno kritje prispevkov za socialno varnost verskih uslužbencev 100% na 60%. V katoliški cerkvi na Slovenskem ustrajajo, da je bilo 100% financiranje socialnih prispevkov duhovnikov iz državne blagajne skladno s pravnim redom Slovenije. A tako kot verske skupnosti ustrajajo pri svojem mnenju, enako ustraja Ministrstvo za kulturo pri noveli. Treba najprej povedati, da je bilo v zakonu o verski svobodi zaradi ZUJF-a, spravi zakon o uravnoteženju javnih financ iz leta 2012 ali 2013, točno, je takrat se znižalo 60% na 80%. In to je veljalo do spremembe, do zadnje novele, ki smo mi sprejeli.
Je pa vmes prejšnja vlada po koncu svojega mandata, pač nečem, par dni pred, preden so spustili oblasti svojih rok, z uredbo, ki je po našem mnenju in po mnenju mnogih bila nezakonita, uredila zakonsko materijo višino na 100%, na tem prispevku. Bili so že primeri, ko se je to dalo 100%, to je bilo v času protikoronskih ukrepov oziroma zakonodaje, ampak tam so zakonom to določili. Tukaj pa vlada, v bistvu, ko ni praktično upravljala samo še začasne, samo nujne posle, to arbitrarno določila, kaj pa bo prešlo za samo voljo, mimo zakonodajalca. Mi smo pa zdaj v tem primeru, nismo samo to uredbo odpravili, ampak smo tudi vrnili zakon, ureditev iz let, ki je bila pred ZUJF-om, spravi cel čas, 60% višine plačila prispevkov, smo vrnili na to stanje. Spravi smo v bistvu mi z 48 v zakonu upravili na 60. Ne? Seveda je to manj kot 100, ampak tistih 100 je bilo brez proračunske zagotovljenja denarja, brez nobene razprave, brez nič povišano v neki tisti fazi poslavljanja prejšnje vlade. Tako da ni bilo nobene legitimnosti za to. In mi nismo šli v to, da bi mi samo črtali in bi bilo polno 48%, kar bi bilo zelo slabo, mislim, bi se vrnilo v neke čase varčevanja med finančno krizo pred 10 leti, ampak smo prvi, ker smo v bistvu vrnili to na, mislim, edini, da smo to se odločili, smo dali na 60, kako je bilo že včasih, in s tem smo samo nekaj, kar vrnili v staro ureditev, ki je bila nikoli že v javni razpravi in tudi določena. In je tudi to primerljivo tudi z višino, ki plačujemo mi prispevke za samo zaposlene v kulturi. Tako smo tudi to analogijo gledali in se nam zdelo to najbolj pravično, da to uredimo. Kako pa vnovič odgovarja državni sekretar Rusija na očitek, da je vladna koalicija z nižanjem socialnih prispevkov za duhovnike in duhovnice posegla v pridobljene pravice in da je na to opozorila pravna služba državnega zbora? Mi se seveda s tem trditvijo ne strinjamo. Višina mora biti določena v zakonu. To je to v drugih prispevkih določeno. In tako da tukaj pravna služba je samo rekla, da bi morali vlada odpraviti, razveljaviti uredbo. Tamo s tem je prišli na 48%. Mi smo pa zakonom hkrati to odpravili in dali 60%. Sam to je bilo problem pravni. To diametralno razlago lahko razreši le ustavno sodišče. Državni sekretar Rusija ne želi komentirati očitka predstavnikov katoliške cerkve, da država z odsotnostjo dialoga z verskimi skupnostmi krši določbe mednarodnega sporazuma med Republiko Slovenijo in Svetim sedežem. To ne bom komentiral zdaj, ali je kratko rešitve ali ne. Vsekakor je naša intenca, da mi ta dialog praktično vodimo, ker je pisal že nekaj let mrtv, kot sem že na začetku rekel, je bil ukinjen z predprejšnjo vlado, ker se je ta svet ukinil in mislim, da treba gledati na vse verske skupnosti, seveda niso vse enake, ampak imajo podločne pravice, pa treba jih enako obravnavati, nekatere pač tudi priločni primeri drugače, ker so pač velike in pač tudi zasajemajo velik delež prebivalstva, ampak je pač treba, mi v bistvu štartamo zdaj točke nič, ne. Tako da nažalost je to tako, upam, da bomo zdaj uspeli postaviti neko dolgotrajno rešitev, tako da se ne bo zmenjava mi vlad, se to tamno neki mešalo in premetavalo. V končni fazi so verske skupnosti bolj trdne kot vlade in trajajo dalj časa, tako da upam, da bomo uspeli postaviti to formo spet in potem se pač tudi, če se vlade menjajo, se ta dialog nadaljuje in gradi naprej. Ali bo vlada na predlog Ministrstva za kulturo uresničila obljubo o ustanovitvi sveta za dialog z verskimi skupnostmi v 2 do 3 mesecih, bomo uredništvo za religije in verstva na javnem radiju spremljali. Tokratno oddajo Sledi večnosti sem pripravila Nataša Lang, tonsko jo je oblikoval Vjekoslav Mikes. Vnovič jo lahko slišite na spletni strani našega programa in jo najdete med podcasti. Sledi večnosti.